Najbrž se sprašujete, kaj se dogaja. Še pred kratkim sem bila z bratom Charlijem. Čarovnija! Ne, Charlie, ne! In zdaj sva tukaj. V letu 2019 vstopamo v nevarno območje. V tem svetu prav nič ni tako, kot se zdi. Odkri svetove. Najti moram svojega bratca. Pa kaj se dogaja v tej norišnici? Kjer se lahko zgodi karkoli. Poiskati moram pomoč. Pošteno bom plačala. Zlato! To ni dobro. Srečo imaš, da poznam cel kup ljudi. A bi se malo pozabavali? Ja! Stran! Kar nagni se! To bo legendarno. Kar za mano. Ne, to so le smeti. Prihajajo pote, brate! Playmobil film. Izpustite zver! Že prihaja.